En lep dobro večer, Tanja Skanza z vami, četrtek 2020. Oh, srčno upam, da ste v redu. Evo, jaz sem pravkar končala za akademijo, mojimi dragimi ambasadorkami. Nisem pravkar končala, sem potem še z eno nadaljevala, pa potem se to tudi malce potegne. Potegnejo se ti, kaj naj rečem, občutki, kako se imamo lepo, kako rastemo. In potem to še želiš kar nekaj časa imeti v sebi. Vedno rečem, da ko bom imela akademijo, takrat tisti dan, ko imam akademijo, da nam zbirala naslova live-a, da se res prepustim, ker takrat se največ tem tudi odpre in lahko vam s tem marsikaj pomagam. Ok, moj live je usmerjen v to, da bi danes vam rada povedala, da preden želite svojega angela na polno spoznati v sebi, je res pomembno, da se najprej soočite s temi travmami, ki jih imate notri. To je ego. Ego je fajn, da ga imamo, ampak je fajn, da mi vodimo njega, ne da ego vodi nas. Ne? Za mano, zato sem ga nastavila, za mano je vision board iz 2021 na 2023. Danes ni cilj, da vam kažem vision board, ampak želim vam povedati, da na tem vision boardu je čisto vsaka zadeva skoraj do konca uresničena. Ne? Kar pomeni, da ni stvari, ki sem jo dala 2021 na board, da jo v letu 2023 ne bi dokončala. Čisto vsako izmed njih. Kako se pa to začne? Danes bom vam dala dva orodja, da vidite spremembo, ki jo lahko naredite na sebi. Se veste, spremembo ne more nišče drugče. Ne bom še prodala listka. Mene ljudje vprašajo, kaj se mi dogaja, da nisem uspešen v poslu, zakaj mi ne uspeva, vse sem si dobro zastavil, vem, kam morem iti, v katero smer. Na? In zdaj, jaz lahko podelim izkušnje, moje izkušnje in lahko podelim izkušnje, ki jih imam od mojih strank. Meni je najlepše brat, res najlepše brat, ko meni stranke reče, ej, vse, kar smo zastavile, je uresničljivo. Ko mi stranka reče, po tolikih letih sem dobila povišico, zamenjala sem delovno mesto, napredovala sem, dobila sem nove stranke, upeljala sem dva najboljša nova projekta. Mislim, to mene hrani. Igor meni pravi, kaj mene hrani. Enkrat sem celo omenila, kaj mene hrani. Kaj je tista hrana, ki me hrani. Jaz nisem zato, da ljudi prijo k meni, pa da so sama z mano, ampak sem zato, da naredijo premike. Da se premike poznajo. Ana? In ko se poznajo premiki, si jaz dam kljubico. Yes, to je to. No, in potem ljudje reče, pa zakaj to ne gre? Kaj je poanta? No, naj vam povem, časih ni tako enostavno, ker če dobim jaz na eni strani zateglo osebo, ki misli, da je najboljša vsem, ana, mene pa zbere, zato ker ocenjuje, da jaz sem bila uspešna, da jaz si bom že lahko pomagala, začnem s tem, kar bom vam pokazala. Vendar, do tega je treba priditi. Ultimativna resnica je edina pot do brezpogojne ljubezni, sreče, uspeha, in dejansko do tiste svobode, da vi res čutite, kdo je samo ultimativna resnica. Ampak za resnico rabiš pogum, moraš kar veliko dati te strahov stran, veliko skrbi, veliko kritike, veliko vsega tizga, kar vam dejansko ne služi več. Ok, ampak kako to osebi povedati, če... Ja, to je včasih tako, dobro večer sem skupaj. Kako osebi to povedati, če veš, da ni šans, da je čist polna umu, da tako in tako ne bo slišala, da bo kvečemu šlo še na slabše. To meni takrat res predlagam. Do zdaj so še dejansko tiste, kateri nisem mogla odpreti, bi se ene moje drage dame javile ali pa kaki moški. Včasih so mi moški bolj enostavni, oni imajo bolj fokus. Hočem to, pa to in je lahko delati. Ampak včasih bi se kjer dam najavljati, ko vidim, da ne morem več, po dveh, treh urah, da ne morem priti notri, rečem, nimaš kaj, moraš iti na obred, zato da se ozavestiš svojega, tako rečemo, svojega črnega volka. Na, beli je tvoj angelček, belega hočeš hraniti, z belim hočeš delovati in z belim lahko uresničuješ svojo vizijo. In beli angel je isto tako, tudi ciljno usmerjen, tudi želi narediti dobre stvari, vendar, vedno, da želi služiti ljudem. Kar koliko bo delu, je podoben na ta način, tako ko jaz rečem kljukica, če se na drugi strani pozna sprememba. Vedno si želim,
ko me vprašajo, zakaj pač, Ana, ja, to je dobro vprašanje. Bom tako začela. Ko jaz vprašam, drage osebe, zakaj mene zberejo, Ana, zakaj mene zberejo, mi vedno rečejo, ja, zato, ko si uspešna, ko si nekaj naredila v življenju, pa ne moreš mi kar tako flancati, pač, Ana, ti me vodiš, Ana. Ok, jaz to potem sprejmem kot kompliment in tudi rečem, ok, to pomeni, da če si prišel k meni, te lahko malo brcnem, Ana. Kar pa tudi pomeni, Ana, da če sem taka in če me oseba vidi, potem tudi želim od te osebe, da nekaj naredi. In ko vidim, da oseba ne naredi nekih sprememb, sem tudi malce žalostna, huda in osebi tudi jaz postavim ultimat. Čisto isto kot v poslu, sej to je posel. Izhajam iz tega, če sem vam povedala v enem videu, da jaz ocenjujem, da nisem psihoterapevt, niti ne bi želela, ampak sem life coach. Včeraj me vprašal moj otrok, moj sine, mami, moj Trislan je fenomen, tudi en stavek vam bom povedala, čeprav pa moram paziti, ker pa mu to vse v šoli poveste, povejo se v šolke, zdaj po moje gledajo mamice ali pa očeti in potem mu povejo. Mi je rekel, mami, kaj si ti, Ana? Ko me je vprašal, en sošolec pa sošolka, sem rekel, da psihoterapevt nisi, ker ti ponavadi si vedno vesele volje, oni so bolj žalostni, oni poslušajo žalostne zgodbe, pa se nekaj, ne sini, veš, men pridejo ljudje, ko so kdaj v vlogi žrtve, ampak vsak od njih hoče biti zmagovalec. To pomeni, da jaz razvijam potencijale, tako da sem life coach, da želijo, vsak od njih želim, da je srečen, da se sprejme to, kdor je, da ve, kdor je, ampak definitivno, da je tudi zmagovalec. Ok, zakaj sem vam pokazala to, ultimativna resnica je edina prava pot, edina, ni druge poti, da vi dosežete ljubezen, da znate res ljubiti, ne da ljubite zato, ker je fajn videti to na vzven, da rečete, o, oh, kako imamo lepo družino, ampak, lej, uf, koliko smo rojeni za to, kaj govorijo, kaj govorijo drugi, jo, aj to sem bila tudi jaz v tem svetu, dragi moji, ful me zastopim. Tisto, kar govorijo drugi, tisto je pomembno, ne tisto, kar je od znotraj. Zdaj pa, prva zadeva, kdaj lahko veste, da imate en velik, velik izziv, najprej svojo identiteto. Ko vas v zunji vsi hvalijo, na znotraj pa cel kaos. To je vedno, vedno rdeč alarm, da rečete, oh my god, vrednosti nimam, predal sem jo drugim, zato ker da drugi me vidijo lepo, ampak v resnici sem pa zgubil svojo identiteto. Tako da to je prvi alarm. Če v primeru, ko mi ne vemo, kaj se skriva notro v nas, zato pravim, da se je treba soočiti svojim hudičem. Ponavadi ljudje ne vedo, Ana, včeraj sem imela eno tako delavnico, danes sem imela delavnico in ljudje so frapirani, ko slišijo to, kar bom rekla zdaj vam. Evo, danes vam bom dala dve nalogi, če boste pametni, si boste te dve nalogi napisali, to ljudje pri meni plačajo, seveda s Casey, jaz bom pa vam to servirala, da boste lahko sami delali na sebi. Glejte, dosti je takih primerov, ko mi napišejo ženske, moški še ne, moški me ustavljajo, a ne? In so izredno spoštljivi, tako da sem vesela, ampak ustavlja me ženske pa mi rečejo, da se preko mojih videov, koliko so se naučile, koliko so naredile spremembe na svojem, pri svojem življenju, ne? Koliko so res pogledale, da niso drugi krivi, ampak da so one del tega. Ok, prvo nalogo, katero bi vam dala, eno tako nalogo, da boste vedeli, kje ste, kje se vi nahajate. Se veste, tako kot pravijo, povej, s katerimi petimi se družiš, pa ti bom povedal, kdo sem, a ne? Moja bo malo drugačna. Najdite, zamislite si osebo, katera vam res gre na živce. Res vam gre na živce, ne vem, tako ne prenesete jo, vse, kar vam gre, ne vem, karkoli. Napišite njene značilnosti. Ne vem, je neodgovorna, je nespoštljiva, za osebo govorim, to ne govorim zdaj samo za ženske, lahko tudi moške zberete, ena. Nespoštljiva, neodgovorna, ne vem, arogantna, ohola, oziroma važna, karkoli, ne dokonča stvari, kakorkoli, napišite te stvari na list papirja. Zdaj bomo še oddala odgovor, ali bi bilo bolje, da ga malce zadržim, pa bi ga naslednjem povem. Kaj če pa res to naredimo? Dejmo najditi, da ne boste danes, da boste dan vse dobili na dlani, dejmo tako narediti. Zberite si eno osebo res taka, ki vam res gre na živce. Napišite vse tiste njihove stvari, njegove, njene stvari, pa dejmo se zmeniti, da na naslednjem live bo podelim. A bi bilo v redu? Pa bom podelila
da boste videli, kaj se vam lahko tisti, ki že veste odgovor, ga lahko napišete in ga lahko izdate, zaradi tega, ker ponavadi ljudje so frapirani, ko potem povem to zadevo in zapomnite si stavka. S kom se družiš, takšen si. Sem ta stavek, naj vam odmeva, naj vam takole, ko ga slišite. S kom se družiš, takšen si. Koga privlačiš v svoje življenje, takšen si. In potem nekdo reče, ja, to pa ne, jaz pa nisem taka kot ona, absolutno ne. Ona je cela, zafrustrirana, ne vidi se ven iz tega in tako naprej. Draga moja, tudi ti si mogoče, pa tega ne vidiš, zato ti kaže ogledalo. Ok, moram malo spiti. Je zanimiva, ne? Zanimiva debata. Dobro, da vas nimam tlele zraven, veste, ko to je tako, to je šok, kar, da sem tja, je to res, to ni res, ne? Vendar napišite, to pomeni za vsakim odgovorom, ko nekoga sodimo, imamo odgovor, zakaj se nam to dogaja. Ko nekoga kritiziramo, imamo odgovor, zakaj se nam to dogaja. Vedno. In ta črni hudiček konstantno daje nam, ne rečem, da nam daje, on nam daje preizkušnje, če pa jih mi znamo videti, o, en je napisal, Miha, hvala za to, evo, super, zdaj sem rekla, moški me ustavijo, mi povejo pa reče, e, top, pa mi pa kdaj kje reče, jaz ful vas gledam, ima skoče moji ženi vas dajem, da vam kupim darilo, sem še ni pripravljena, ni še pripravljena, ne to govoriti, spoh moški, ne to govoriti, ali pa ženske kontra, ker včasih ne morete verjeti, kaj se skriva v vaših partnerjih, včasih bi lahko bili presenečeni, vendar vam hoče ustrešiti. Ok, gremo naprej, to meni prvo nalogo, ki jo bom potem drugič izdala, zato da bote čim bolj s tem belim angelem vedli. Ne, resno, vsak vision board, vsak cilj, ki si ga postavite, čisto vsak cilj, ki si ga postavite, ga lahko dosežete. Ok, dajmo zdaj, da ne bi, kako lepo, zdaj mi Simona piše, bom potem prebrala. Simona, hvala mi, všeč bom prebrala. Ne bom zdaj, ker je premajhen, pa bom potem si vzela čas za to. Ampak, ko si vi sestavite nekaj, kar bi radi prišli, ne bo šlo, če bote sem tega hudička, tega, ki ima not sodbe, kritike, nevoščljivost, ne vem, žalost, jeza, nemoč. Če tega hranite, vedno grete za 3 stopničke dol. Vedno za 3 stopničke, kar cap padete. Kar pomeni, da pa je treba videti, zakaj imate pa tega več. Mi to skozi delavnice, skozi seveda obrede, naj povem, da meni je nekaj najlepšega, zdaj bi spet imela solzne oči, pa ne smem, ana? Zaradi tega, jaz sem presrečna, ko jaz peljem ljudi na obrede, ko jaz ne rabim njim povedati, ko oni sami prijedo do tega. Sami ugotovijo, mislim, my God, kaj ugotovijo, da od njih, da dejansko vse noter v njih. A veste, ko ženska reče, ana? My God, se jaz vidim, da sem bila odgovorna za to, kakšna je moja ščera, sin, mošana. Ko moški reče, o, zdaj vem, da niti manj nisem dal pozornosti. Ana. Mislim, ne vem, kje razgodbe. Ali pa, ko nekdo mi reče, zdaj vem, da hočem sem drugemu strešti, sem zato, da bi dobil ljubezen. Ana. A vete, kake so to zgodbe? Ana. Zato bom vedno stala za tem, da obredi so nekaj najlepšega, ampak v vsakem primeru je pa dobra predpriprava, zato je ta obred 5-dnevni tudi zraven. Ok, gremo naprej. Seveda imam čudovite programe, ampak izključno narejene programe, izključno narejene kmen. Ko reče Ani kmen, bi radi prišli po denar. Lahko prijete po denar. Moje stranke so vse rastejo, finančno vse rastejo. Čisto vsaka od njih. Vendar, dokler ne bom prišla do vašega srca, pa do tega, kar v resnici ste. Dokler, da prijem do tega, da je noter v vas, da se sprejemate takšni, kot ste, ne moramo biti uspešni. Ne moramo. Smo lahko na silo, drugače bi pa lahko dosti na lažji način. Kar pomeni, prvo nalogo sem vam dala, zapomnite si to, kar sem rekla. Povej mi 5 ljudi, pa ti bom povedal, kdo si. Ano? To je prva, osnovna, ena taka zadeva. Vi bote zdaj napisali eno osebo, katero vam sploh ni fajna. Jaz sem vam pa povedala v naslednjem srečanju, kaj sporoča ta oseba. Ne bom vam govorila tisto, kar imate vi napisano. Vi bote sami se zamislili. Ponavadi pa to zgleda takole. Ali je jok?
ali se začnemo grist usnice, ali se primemo za glavo, a na? Pride tudi do tega, to pa sploh ne, to pa sploh ne drži za me, gor dol sem tja, ampak v resnici je odlična naloga, da vidite konkretno, kaj se skriva noter v vas, pa sploh ne veste, da lahko res uresničujete svoje vision boarde in da ste lahko angeli. Ok, to je ena izmed prvih točk. Druga točka, katera se mi zdi res smiselna, da jo podelim, prej sem rekla, da bom pogledam na uro, aha, 5 minut še. Druga stvar, drage dame, če bi mi vedele, koliko v življenju pomeni lahkotnost, no, naprimer, jaz sem mojim dragim damam iz druge akademije rekla, prvo srečanje sem rekla, punce, mi bi mogli biti konstantno na kakavu, ker ko bomo na kakavu, bote imeli odprte srčke, ne bote mi delovali z uma, bote v zenu, bote mi vse povedale, bote začutile ta krog varnosti, da bote lahko podelile, evo, in danes so to naredile in je bilo čudovito, res čudovito, tako, da noro, že preden so šle, ali pa ko so že šle, so že top je bilo, ne? Tako da cilj je, da tam, kamor hodite, hodite, da nekaj delate, da skozi bolečino začutite, da rastete, ampak v vsakem primeru, da dobite neko nagrado. Ok, druga stvar, ki se mi zdi tudi mogoče pomembna, pa jo marsikdaj tako težko razumemo. Ne? Zdaj, mene gledate vsi, mene gledate od zaposlenih, upokojencev, delodajalcev, vodij, tako, imam kar en tak širok krog, ne? In potem me vprašajo, kaka je to moja ciljna publika. Jo pišu, kaj jaz imam 22-letnico, ko je začela delati na sebe, ne? Imam pa 75-letnico, ko je začela delati na sebi. Pri meni so stranke tiste, ki hočejo nekaj narediti, zato da so one srečne. In se zavedajo, da ni sreča od zunaj, ne prihaja, ampak da pravi, prihaja od znotraj. To pomeni, ko se vleže s svojim partnerjem ali s partnerko, da se hoče počutiti fajn, da ko je z otroci, da je srečna. Ne, da se dobro obleče, čeprav jaz imam rada, da smo lepo oblečene, ne? Ne, da se sem dobro oblečel, sedel v dobro avto, gre na dobro večerjo ali kamorkoli, ampak da ima vse to noter. In da ta lahkotnost se giba tudi doma. Ne, da se giba samo od zunaj. In potem, ko priješ domov, se ti zdi, kot da si prišel noter v zapor. Ne, vsak dan je potrebno živeti svobodo, ne glede na to, kjer smo. Zato pravim, absolutna, samo ultimativna resnica vas pripelje do čiste svobode ljubezni. Kar pomeni, ker nikoga si ne lastite, na sebe postavljate v steber. Ok, ta druga, ja še enkrat minje določen čas, hitro mi gre, ta druga taka zadeva, katero bi želela z vami podeliti, delodajalci ali zaposleni, to je vedno, vedno, vedno taka dilema, ne? Ko se vam konkretno zgodi, ne? Konkretno, zato pravim resnica, jaz se rada z mojimi pogovarjam, resnično, iskreno, nimam blokade pri tem, ne? Tudi vem, zakaj dobivam preizkušnje, vsako zaposleno ali pa vsakega zaposlenega vem, zakaj so te preizkušnje. Ko čutite pri svojih sodelavcih ali pri sodelavcih, da pri sodelavcih vam nastavljajo ogledalo, to je bila današnja tema, ne? Ko vidite, da ste oddelali in da vas nič več ne zaboli, je prav, da se poslovite od tega sodelavca ali pa da naredite, da rečete, ok, lej, vse je ok, poslovite ali se pač odmaknete, ne? Je pa res pomembno, dragi vodje, to pa tekiram vas, dragi vodje, dragi delodajalci, dragi družinski člani, izredno pomembno. To mi včeraj si ne rekel in bom podelila, ne? Ko pa čutite, da pa je potrebno argumentirati in prepričevati svojega zaposlenega, zato da verjame, kaj vi počnete, vedite, da pa zelo zgubljate lastno vrednost. Res zgubljate lastno vrednost. Zgubljate na tem, kdo ste, zaradi tega, ker vi namesto, da bi tudi to se dokazvali, na nek pa spoh dokazvanje, spoh ne sme biti, ne? Mora biti podpora, ne? My God, jaz to vse vem, vse to poznam, ne? Vse veste, kako je, če so trije v skupini, trije zaposleni in naprimer dva verjame, ta ene verjame, ja, normalno, da 75% je možnosti za uspeh, če pa 100% vsi verjamejo, desetka. Tako je v športu, tako je v poslu, tako je v družini. In moj sine, ta mlajši sine, praša ga včeraj Igor, ga praša, ker sem prišla po delavnici, imela sem čudovito delavnico, kaj delajo ljudje, mislim, jaz sem včasih presenečena, da kar stojiš pa gledaš, ne?
Vpraša Igor, ta mlajšega otroka, kako vidiš mene pa mamico danes? Ana? In to, kar vam zdaj govorim, to je moj sin in meni rekel. Včasih sta se fajtala, kdo ima prav, pa kdo je boljši. Dan sta se pa uravnala, pa se imata rada. In res, da sta, kaj je rekel, ne da sta top. Danes živita to, kar sta se prej fajtala. Zdaj sta pa videla, da sta skupaj, na kao v tem stilu. Tako da mi se kar naprej nekaj fajtamo, namesto, da zberemo ljudi, s katerimi hočemo rasti, da jih zaupamo, verjamemo, kar nekaj moramo dokazovati noter v svoji glavi, koliko lažje bi bilo življenje, če bi se samo sledilo tistim, do katerih prijete. Jaz rečem mojim puncam se tudi moški, včasih mi je z moškimi tudi lažje na momente. Rečem, če verjamete vase od 1 do 10, 5, 6, potem meni dovolite, in mi sledite in mi zaupajte, da vas bom pripeljala do 10. Če pa še pri meni dvomite, je pa tista petka ne more zrastiti na šestico. Ok, tako da to je druga zadeva, katero bi vam rekla, dejte delati in gledati, kje izgubljate lastno vrednost. Najprej, kaj vam sporoča, ko pa čutite, da nimate več nobene bolečine, pa samo ugotovite, oh my god, Ana, a se izčrpujem, Ana, kako lahko pridem, da najdem skupen namen in da nekomu pokažem, da je treba delati za dobro skupaj, ne pa bojevati eden proti drugemu. Ok, kako lahko postanete angelček? Kako lahko postanete angelček in da se več toliko ne borite in živite svoje življenje? Evo, afirmacija, ki je najbolj enostavna za spuščati vse tisto, kar sploh ne veste, kar imate. Sploh, ker sploh ne veste, kar imate. Ker veste, kdaj to zveste. Zveste, naprimer, če bi ne morete, ni v osebni rasti, ni instant recepta. Tisko vam reče, da ga lahko naredite. Lejte, to je eno leto, čeprav moje tete iz akademije so noro dobre. Iz dveh srečanj, zdaj gre na obred, my god, kaj bo. To si kar, ampak čakaj, ene delajo že od decembra, ana? Če pogledam, koliko delajo, pa res trenirajo. Ana? Ampak eno leto je tisti čas, ko vi res lahko vidite svoje spremembe. Da si res čestitate, se srečate z nekom in rečete, oh my god, ne da rečete, kakšna je ta oseba, ampak da rečete, oh, kako sem hvaležen, kakšne spremembe sem naredila v življenju. Oh my god, točno takšna sem bila, kako sem ponosna nase. Prva afirmacija, najbolj enostavna, da sploh veste, kje se ciklate, da ne morete vision boarda dosežiti. Odpuščam si za vse rane, ki sem si jih zadala v življenju. Odpuščam si za vse rane, ki sem si jih zadala v življenju. Ampak to je treba ponotraniti, to je treba živeti. To ne, mislim, a veste, to obstaja s to, moja pravila je ozavesti, začuti ponotranji. Vsak ima nekaj svojega, ne? Ne, jaz sem malo vzela. Od vseh teh mojih učitelj sem pa rada potem svojo verzijo naredila. Sem pa njihova znanja zelo lepo plasirala v svoje življenje. Aha. Ta druga, da se hočete premakniti iz trenutka, iz tega dogodka na drugi dogodek, je pa vsekakor zaupam življenju in sem varna. Zakaj varnost? Zaradi tega, ker v otroštvu, če se vračamo močno v otroštvo, kakšno smo imeli otroštvo, kaj se nam je dogajalo, pa niso mi to dali, pa to, če imamo ful veliko te preteklosti, pomeni, da konstantno iščemo nekoga, ki nam bo dal varnost. Naprimer, če nismo živeli v bogati družini, iščemo nekoga, ki nam bo dal varnost. Če so bili starši ločeni, iščemo nekoga, ki nam bo dal varnost. In vedno se ciklamo tam, kjer moramo varnost najditi v sebi. Zato je afirmacija. Zaupam življenju in sem varna. Pred vrednostjo. Vrednost delate takrat, ko boste naredili tisto nalogo, pa vam bom povedala, kako izboljšate svojo vrednost. Ok, toliko za enkrat. To pomeni najprej resnica, samo resnica vas osvobaja. Če želite, resnico je tako, da sprejmete sebe. Tretja stvar, kako veste, da boste tistega hudička za Božjo voljo ustavili, enkrat ustavili za veko, veko manj, odpuščam si za vse rane, ki sem si jih zadala v življenju in ta druga, zaupam življenju in sem varna ali vare. Ok, dragi moji, imam čudovite programe, res imam. Moje poslanstvo je učiti o ljubezni.
učiti ljubezni, doživeti to ljubezen, se sprejeti takšen, kot si in to širiti naprej. Ne? Skozi razne programe, evo, mislim, da smo včeraj dali križarko, hvala čisto vsem, ki ste se že, evo, lahkotnost že poteka, tako da so že prijave, prijave potekajo. Ko me nekdo vpraša, kakaj je razlika med križarko pa med poglobljenim retritom, jaz bom zdaj na kratko poglobljenim petdnevnim obredom ljubezni. Jaz bom zdaj čist na kratko, čeprav sem želela povedati razliko. Križarka je za tiste, ki rabite lahkotnost, ki rabite joy, druženje, prijateljstvo, najdi prijateljico, biti malo bolj v tej ženski družbi. My God, kak se bote imele lepo. Čudovito se bote imele, lahko bote urejene, lepe, medtem ko na poglobljenem obredu bote lepe navznotri. Na poglobljenem obredu greste pa direktno noter vase in iščete, kaj je tisto, da vas ne osrečuje, kaj vas ustavlja. Dejansko gledate, ki imate tega hudička, pa sploh ne veste, da ga imate. In potem ta hudiček se spremeni v angela in vi postanete drugačna oseba. Ja, vse ne vem, kaj je v življenju boljše. Ne? Jaz sem jim nekaj drugega. Ni nas veliko takih, res, da se že lahko malo pohvalim, vendar zato, ker ljudje noče imeti take, ki hoče biti v svojemu stebru. Ne? Tudi ena gospa je me napisala zadnjič, da moli za me, ker nisem predana Kristusu oziroma Bogu. Ne? In brez veze bilo, da pišem, ampak jaz bom zdaj vam to povedala. Ne? Jaz vsak sleherni dan, a imam zvezek? Ja, evo le, celo imam zvezek, jale, da vam lahko. Vsak sleherni dan se moje hvaležnosti začnejo na tak način. Na. Iskrena hvala, dragi Bog in vsa Božja bitja. Kar pomeni, da jaz se zavedam, da mi imamo univerzum, ki nas vodi. Vendar, od nas je podvisno. Od nas je odvisno. A bomo pa znali skozi to poti lahkotno, v ljubezni, v sreči, in v obilju. To pa je od nas odvisno. Mi smo tisti, kako bomo izbrali to pot. Lahko gremo trnovo, z močno trpljenja, lahko pa začutimo bolečino, pa jo zavestimo, pa rečemo, opa, pokazala si se mi, vem, kaj mi hoče sporočiti, prejemam jo in grem naprej. En čudovit večer vam želim, krasen vikend. O, moj tokrašnji vikend, nimam obreda, nimam šole in grem na morje. Uf, ko mi čakam? Sam da malo se navoham tistega zraka, ko pa se še ne morem. Tako da en res lep večer in se vidimo kmalu.